Gospod predsednik, kako ocenjujete sejo današnjega upravnega odbora, na katerem je bila Sonja Šmuc imenovana za novo generalno direktorico Gospodarske zbornice Slovenije? V športnem žargonu bom povedal, da smo začeli dajati koše, tako kot naša odlična ekipa na Evropskem prvenstvu. Gre za res spremembo vodenja. Prihaja nova oseba, ki sem prepričan, da bo učinkovito izvajala program, ki smo ga zastavili. Veselim se delati v Gospodarski zbornici, v gospodarski organizaciji z najdaljšo tradicijo v Sloveniji, preko 160 let, ki pomeni predstavlja v bistvu krovno organizacijo slovenskega gospodarstva in mislim, da mora prispevati tudi k temu, da bo gospodarstvo imelo tisto veljavo, ki mu v družbi pritiče, in ga zaenkrat še nima. Poleg tega smo seveda na seji imeli dva ministrstva. Z Ministrstvom za gospodarstvo in agencijo Spirit smo podpisali dogovor o sodelovanju pri internacionalizaciji, kjer skušamo izkoristiti maksimalno naše obstoječe kapacitete in čim bolj učinkovito definirati tiste trge, na katerih bo naše gospodarstvo tudi z našo skupno močjo najbolj uspešno. Seveda pa je vse naše gospodarstvo v veliki meri, to je pač vsem nam znano, vezano na izvoz. Večino bruto družbenega proizvoda generirajo izvozna podjetja in znotraj tega je treba reči, da smo v tem trenutku večinsko navezani na trg Evropske unije, Zahodni Balkan, Rusija, Kitajska, vendar svet je velik in potrebe potem, da se naše podjetja internacionalizirajo, da se samo trgovanje diverzificira, so tudi velike in tej luči lahko rečem, da je že do zdaj, vsaj iz prakse lahko to potrdim, ko sem bil v gospodarstvu in zdaj, ko sem minister, da so vse tiste izhodne delegacije, ki so narejene v sodelovanju z Gospodarsko zbornico, po moji oceni zelo boljše od ostalih, ker smo to zadevo počeli sami ali pa sodelovanju s kom drugim. Zato smo s tem podpisom memoranduma naredili en temelj stabilnega bodočega sodelovanja na področju internacionalizacije in jaz verjamem, da bo to prispevalo k temu, da bomo na tujih trgih še bolj uspešni, posebej pa na trgih, kjer se na novo odpravljamo in tam je potrebno, da pač vsi deležniki na nek način timsko igramo. Z ene strani država, gospodarska diplomacija, Ministrstvo za gospodarstvo, zunanje ministrstvo, z druge strani pač Gospodarska zbornica in na koncu pa na prvem mestu sama podjetja. Drugo ministrstvo je bilo pa seveda Ministrstvo za infrastrukturo, kjer smo jih tudi jasno podprli izvedbo vseh teh glavnih infrastrukturnih projektov, med drugim seveda najbolj aktualnega drugega tira, ter jih poskušali zavezati za upoštevanje vseh načel učinkovite izvedbe tega projekta in z maksimalno udeležbo slovenskega gospodarstva, ter seveda z ukrepom, da najdemo rešitve tudi za slovenske avtoprevoznike.